industriji se uporablja ena beseda, SCADA, ki pomeni Supervising, Control and Data Acquisition. V zapletenih sistemih to mora biti, ker drugače ni možno delovati. In čudno deluje, ampak jaz sem se zgledoval po temu, da sem naredil to platformo, da lahko človek nadzira svoje življenje. Ja, zakaj mi rabi to? V tem težkem obdobju, ko se nagibamo k temu, da razmišljamo, da bo vse skupaj šlo v K, definitivno nobenemu ne diši še kaj takega vpeljati v svoje življenje, da bi svoje življenje kontroliral z računalnikom. Absolutno ne pride v poštev. In kaj zdaj? Ampak, dajmo nekaj razmisliti. A se vam meni, tako bom rekel, a se vam tudi ne dogaja kot meni, da začnete nekaj delati in potem čez nekaj časa se nekaj drugega zgodi, pa prekinete, pa greš se delati nekaj drugega. In tako potem enkrat je časa za potem ono stvar narediti, ampak se ne spomnite točno, kaj ste takrat delali, pa potem je treba poiskati, kaj ste delali in zopet zbrati resurse, če tako rečem, s tujko, in zna biti, da se zadeve potem nikoli ne končajo, ker ni cajta za to. Ali pa enostavno nekaj se pozabi in se ne naredi. Da se bi izognil takim izgubam, da ne bi nekaj začenjal in potem ne dokončal, in ker bi nekaj drugega pol preskočil delal in ponovno prvo stvar, v bistvu kontrola nad tem, da si bolj produktiven, a ne bi bilo dobro imeti kakšen sistem, pa ni važno, če je računalnik, če je digitalizacija, če je umetna inteligenca ali pa ne vem, kateri demon v ozadju. Da nismo svobodni, kot smo bili pred 300 000 leti, ko smo bili pokriti z dlako še. Ok, dovolj je bilo. Kje sem ostal? Ja, v glavnem, v industrializaciji se porabi ogromno denarja, da se ima stvar pod kontrolo. In jaz, ker izhajam iz tega področja, ker imam diplomo iz avtomatizacije procesa, sem videl neko povezavo, kako bi lahko na isti način svoje življenje izboljšal. Da ne bi blodil nekaj, da se ne bi vrtel, pa čeprav mi bo rabil računalnik za to. Ampak ne bom porabil manj časa da na računalniku nekaj naredim, kot pa v realnosti, da 10-krat delam eno in isto stvar, ali pa da iščem stvari, ki sem že imel narejene, pa ne vem, kam sem jih dal, ali pa karkoli. Dobro, da ne bom sam sebe še naveličal, da vam pokažem konkretno. Itak ste v prejšnjih videih videli, o čem je govora, ampak vseeno še par besed o temu. Imam različne sisteme kot primere in vsi imajo isto osnovo. Vsi so neka grafična predstavitev nekega realnega sistema. In vsi imajo gumbe, tukaj gor na vrhu so gumbi, ki predstavljajo statuse, oziroma obratno,
statusi so prikazani kot neki gumbi pa zato, ker lahko z dvema klikoma enkrat na nek objekt in drugič na gumb status spremenim objektu status in napišem komentar. Se je nekaj zgodilo. Kaj se je zgodilo? Se je zgodilo. In pol kadarkoli bom se vrnil na to zadevo, bom lahko videl, da se je nekaj zgodilo. Torej, kje smo bili? Na tem objektu smo bili in vidimo, da se je nekaj zgodilo. In tu piše tudi, kdo je bil in kdaj je bilo. Se pravi, obstaja neka zgodovina dogajanja. Zdaj, mislim, da sem povedal, kaj je bistveno. Jaz ne vidim v temu nobene škodljive stvari, vidim samo prednost. Definitivno je boljše, da imamo izdelano neko orodje. Človek je od zmeraj si pomagal z orodji. Drugo bi bilo, da mi čepimo z računalnikom cele ure ali pa še več časa in da na koncu smo še bolj neumni kot prej. Tukaj pa si naredimo beležko in definitivno smo bolj pametni kot prej, ki naslednjič, ko bomo pogledali, bomo imeli nek podatek, ki nam bo pomagal, da gremo naprej, da se premikamo naprej, da izpeljemo neko zadevo do take faze, kot je bilo mišljeno, da jo pol lahko enostavno kliknemo na njo in damo remove. Ne obstaja več, zadeva je zaključena. Torej, link do platforme bo bil spodaj v opisu videa. Na platformi je tudi kontakt, kjer mi lahko pišete.